prebivalstvo Slovenije se je vedno vedelo, kako bo glasovalo, za vse pa nismo vedeli. Tako da delno je presenečenje, ampak nekako smo slotili, da gospod Janković ne bo izvoljen. Pravi, vi ste bili štiri glasovi? Ne, mi nismo glasovali, ker nismo želeli nase, da bi nasumili, da smo mi tisti, ki smo kakorkoli drugače glasovali, kot smo obljubili. Vsi štiri torej niste prevzeli? Nismo, ne, nismo. Kakšni so pa zdaj postopki nadalje? Pričakuje se, pričakovati je, da bo gospod Janša drugo mandatara, ki veste o tem, ste kaj usklajeni? Ja, tukaj bomo zdaj počakali. Gospod predsednik bo najprej podal svoj predlog, ali ga bo, ali ga ne bo. Drugače pa se veste, kakšni so uradni postopki. Ali vse možnosti so odprte? Ali drži informacija, da je koalicijsko pogodbo SDS parafiral v Desusu? Ne, da bi vedela. Kdaj se začnejo nadaljni pogovori, kdaj pričakujete o tej tezni Ja, verjetno, kmalo glede na to, da čas teče in je potrebno, da čim prej naredimo nadaljne korake. Glede na povedano doslej, ali pričakujete, da bo predsednik republike dal mandat Janezu Janši? Če mu ga ne bo dal, pa ga lahko dajo poslanci. Gospa Novakova, kakšen je pa vaš komentar tega, da gospod Janković danes ni zbral niti večine svojih predvidenih glasov, 44, dobil jih je namreč samo 42? Ja, verjetno, vsi niso glasovali tako, kot so obljubili. To je pa pravica poslancev, da glasujejo po svoji vesti in po svojem prepričanju. Hvala. Hvala. Kakšno vprašanje? Hvala.